Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu Ptujske kronike. Perutnina Ptuj je uspešno zaključila lansko leto in ima tudi za letošnje leto visoko postavljene cilje. Kljub epidemiji koronavirusa uspešno sledijo zastavljenim prodajnim ciljem. Perutnina Ptuj zaenkrat še ni objavila lanskih poslovnih rezultatov, a v osnovi so glavni kazalci poslovanja bili usmerjeni v pozitivno smer. Perutnina Ptuj je leto 2019 fizično povečala proizvodnjo in prodajo ter izboljšala tudi EBITDA oziroma dobiček. Tukaj gre za več efektov. Ne smemo se slepiti, dejansko je bila pozitivna ekonomska klima v letu 2019. Druga stvar je bila, da je piščanče meso v trendu napram ostalim vrstam mesa. Uspeli smo najti nove prodajne poti, tudi na izvoznih trgih. Dobro sodelujemo z domačimi trgovci in pa imeli smo kar nekaj sinergij, pozitivnih sinergij z našim novim lastnikom, predvsem na strani proizvodnje, in vse to skupaj je doprineslo k izboljšanju rezultata v letu 2019. Novi lastniki podjetja MHP so lahko z osnovnimi poslovnimi orisi zadovoljni in sami so v prevzemu podjetja dejali, da veliko stavijo na prilagoditvene delovne in proizvodne procese doma in v tujini. V zadnjem letu smo dejansko izboljšali naš odnos z ključnimi kupci. Predvsem stavimo na močna partnerstva z našimi kupci v Švici, v Sloveniji, na drugih trgih. Rastemo na Hrvaškem, Bosni in pa Srbiji. Na Hrvaškem smo tudi začeli z investicijo za povečanje proizvodnje in pa v Srbiji smo začeli z procesi za izgradnjo lastnih farm. Koronavirus je imel določen vpliv na delovne procese, samo delo in prodajo tudi v Perutnini Ptuj. V največjem podjetju v našem mestu so se s težavami nastalimi v času epidemije dobro spopadli in sledijo visoko postavljenim poslovnim rezultatom. V plan smo postavili više številke. Prodajo in proizvodnjo smo planirali 7% višjo in pa tudi dobiček smo planirali 12% višji kot v leto 2019. Dosedaj nam je uspelo doseči planirane številke. Je pa res, da smo pred novimi izzivi in da predvsem je odvisno od drugega vala korone krize, ali bomo uspeli do konca leta ustvariti planirano ali ne. Ptujsko mestno predelovalno podjetje želi še utrditi svoje blagovne znamke in leto za svoje uporabnike pripravljajo tudi nekaj novosti. Vedno so potrošniki v centru našega razmišljanja in pa delovanja. Polica je tista v trgovskih sistemih, ki govori tudi o naši kakovosti. Zato vsako leto širimo naš prodajni asortiman, tudi letos ga bomo. Imamo več projektov. Mogoče izpostavim glavne, to je linija solat z dodatkom naših izdelkov, torej mesne komponente, to so vrepi z dodatkom isto naših izdelkov, potem je tu linija ohlajenih, pripravljenih izdelkov, ne zmrznenih, ampak svežih, ki jih bomo lahko pogreli samo v mikrovalovni pečici in takoj pripravili. Imamo pa tudi aktivne projekte pri blagovni znamki Poli, ki pa zaenkrat naj ostanejo skrivnost. V soboto je v Minolitskem samostanu potekal edini festival vina v našem mestu, Salon Sauvignon, ki je ponudil raznovrstnost okusov tako za ljubitelje vin kot hrane. Salon Sauvignon velja za enega bolj prepoznavnih vinskih festivalov v mednarodnem prostoru. Dobro je opet tudi v lokalno okolje. Jaz predvsem mislim, da je en dogodek, kjer je mogoče uživati v zelo lepih okoljih vrhunska vina. Vrhunska vina, vrhunsko kulinariko, tudi umetnost. Skratka, en dogodek, kjer je res mogoče biti v družbi prijetnih ljudi, ki imajo radi vino, dobro hrano in umetnost. Pa pojdiva na začetek. Zakaj ste se v začetku odločili za festival, kot je Salon Sauvignon, torej vinskega festivala na Ptuju do Salona Sauvignon nismo poznali? Ptuj je mesto, ki ga obdaja vinogradniško, vinarsko podeželje. Ne? In to je izjemno pomembno. Vem, da so to ene najboljših lek na svetu.
Skratka, središče teh vinogradniških okolij nujno potrebujejo festivale na temo vina. Zdaj, Sauvignon je sorta, ki je izjemno uspešna ravno na Štajerskem, na Ptujskem, na Mariborskem, Radgonsko-Kapelskem, tako naprej, Jeruzalemu, ne? In bilo je nekako logično, da ravno na Ptuju razvijemo veliko to festival na temo Sauvignona. Mislim, da je zelo pomembno izpostaviti, da je festival postal mednarodno prepoznaven. Če boste šli na spletno stran, smo tam zlinkani za Concours Mondial de Sauvignon. To je najpomembnejše ocenovanje Sauvignona na svetu, najpomembnejša institucija za promocijo sorte Sauvignon na svetu. In mi smo njihovi partneri, to zelo dosti pomeni. Naš cilj je bil narediti iz festivala na Ptuju mednarodni festival, ne, ki je globalno prepoznaven. Imamo pač, bi rekel, spletno stran, ki je obiskana tako rekoč iz celega sveta. Ne? To je za Ptuj in za Štajersko izjemno pomembno. Pomembno je tudi to, da so danes vinari iz celotne Slovenije, da je zelo veliko recimo Primorcev, tudi nekaj Dolencev, da vsi gojijo Sauvignon, največ seveda Štajerce, ta celinski tip Sauvignona, da je tipika Sauvignonov kompletna, se pravi od zrelih, predikatnih do svežih Sauvignonov, vse to je prisotno danes tukaj. In da lahko res se pozicioniramo, recimo Slovenija, pa širše območje povezano z Avstrijo, Hrvaško in Madžarsko, kot neka vrhunsko rastišče Sauvignona. Omenjeni pomembni vlogi festivala v mednarodnem prostoru pritrjuje tudi Ptujčanka, sicer poznavalka vin Staša Bizjak, ki poklicno obiskuje festivale po vsem svetu. Kot nam je zaupala, tuji strokovnjaki visoko cenijo tako festival kot naše Sauvignone, ki so jih v žargonu poimenovali kar The New Thing from Slovenia. Pomembno pa je, da se na festivalu ne počutijo dobro samo obiskovalci, ampak tudi ponudniki. Nekateri s festivalom sodelujejo že od začetka, drugi so se na festivalu predstavljali prvič. I'm not the first time here. We were last year also in Salon and we love Ptuj. Our region is Jerusalem. There we grow the vines and we vinify the vines there. We come from Austria, but the winery is completely here in Štajerska. And we are representing some Sauvignons because we have a relatively wide range of Sauvignons. It goes, we could present till 2002. Yeah? The oldest one this year is 2007. And we are also, what I heard on Wednesday, we are also in the masterclass. And we are in the masterclass with this one. This is called Jerusalem from the region. The name comes from the region, and it's a 2015 Sauvignon, and we are there in the masterclass with the ripe dry wines. We will see. Maybe we can win. Na festivalu Salon Sauvignon smo že od vsega začetka, torej za prvim letom, in se vsako leto z veseljem udeležimo tega Salona Sauvignona, ker je, mislim, da super možnost, da predstavimo svoja vina. V bistvu smo hiša dišečega traminca, torej naša glavna sorta je dišeči traminec, imamo pa tudi super izvrstne Sauvignone. Na letošnjem Sauvignonu bodo imeli gosti poskusiti dva Sauvignona. Eden je Sauvignon letnik 2019, v bistvu sveža linija suho, drugi pa je Sauvignon letnik 2018, ki je bil eno leto v hrastovih sodih. Na Salonu Sauvignon smo prvič. Mislim, občutek za zdaj, za enkrat je še dober, bomo videli, kaj se bo pokazalo. Naši Sauvignoni imamo tudi penino iz Sauvignona. Suho, moram reči, da je, kar sem zvedela, dobila zlato medaljo tukaj. Pol pa se postavljamo še z Sauvignonom letnik 2019, to je pa sveže vino, tudi suha. Na Salonu Sauvignon praktično sodelujemo že od vsega začetka.
od prvega salona Sauvignon. Občutki so prijetni, predvsem zaradi tega, ker se lahko pohvali naše okolje z vrhunskimi vini sorte Sauvignon. Klet z veliko nagradami ravno za Sauvignone, z veseljem sodelujem se predstavlja na takih prireditvah, kot je tole. Danes se tu predstavimo s svežim Sauvignonom letnika 2019, z Sauvignonom linije G iz letnika 2018 in pa z arhivskim vinom letnik 1970 Sauvignona, ki je nedolgo tega na enem večjih ocenjevanj na svetu, na konkurs Sauvignon, doseglo zlato medaljo v konkurenci veliko števila močnih vin. Šesta edicija salona Sauvignon je v soboto popoldan ponudila preko 100 Sauvignonov in preko 50 vinarjev. Na strokovnem ocenjevanju pa so slavili Ptujska klet, vino Lorber in Meranovo. V prostorih Ljudske univerze Ptuj se je v zadnjih mesecih odvijal projekt socialne aktivacije. Gre za izobraževalni projekt, v katerem sodelujejo dolgotrajno brezposelne osebe. Z dnevom odprtih vrat so lokalni skupnosti predstavili triletni projekt Socialna aktivacija Živa sreča pika polonica. V njem je vodilni partner Center ponovne uporabe Ormož, medtem ko je Ljudska univerza Ptuj partner v projektu. Projekt je v bistvu projekt socialne aktivacije. Res je, kot ste rekli, imamo zanimiv naslov Živa sreča pika polonica. Vsi vemo, da pika polonica nekako simbolizira srečo. In vsi naši udeleženci, ki pridejo v naš projekt, to srečo, bomo rekli, dobro potrebujejo. So pa tudi vsi naši izdelki v bistvu narejeni na motiv pika polonice. Gre za večletni projekt in z njim je zaključila prva od petih skupin. Namen je tudi zvišati njihove zaposlitvene možnosti, jim dvigniti motivacijo, okrepiti obstoječe socialne kompetence, in pridobitev novih funkcionalnih kompetenc, ki bi jim pomagale pri premagovanju ovir, s katerimi se srečujejo v vsakodnevnem življenju, še posebej s tistimi, ki jim preprečujejo vstop na trg dela. Udeleženci so pridobili veliko teoretičnega in tudi praktičnega znanja pri iskanju zaposlitve. Projekt je potekal tako, da smo v bistvu prvi mesec smo se bolj družili na Ljudski univerzi. Potem po prvem mesecu pa sta nam mentorja Tanja in Silvo sta nam pač zrihtala prakse pri zunanjih sodelavci mentorjih. Jaz osebno se v bistvu jim zelo zahvaljujem, kajti omogočila sta mi prakso v Špajzi, kjer sem se lahko v bistvu ukvarjal z otroki, kajti sam še naj omenim, da tudi študiram v takšni smeri, da bom nekoč poučeval otroke in to je res izjemna izkušnja. Potem drugi udeleženci pa so bili pri zunanjih delodajalcih. Potem nas je nažalost ta koronavirus za kar nekaj časa vrnil domov. Na to pa smo se sedaj še po, mislim, da dobrih treh mesecih vrnili nazaj in smo še sedaj zadnji mesec tu in zaključujemo ta projekt danes tukaj. Ob koncu projekta so na dnevu odprtih vrat udeleženci pripravili razstavo svojih izdelkov. Sešili smo dosti torbic, kakšne tudi so bile obeske, razne mošničke, tudi iz dasmasa smo delali pika polonice, tako kar nekaj. Kaj vse boste se naučili tokom tega projekta? Naučila sem se šivati, tudi dosti samozaveste pridobiš, dosti te tudi pomagajo, tako bi kar priporočala vsem, ki so doma, ki se vključijo ta program. Letos prizadeto hotelirstvo računa na porast nočitev predvsem z unovčevanjem bonov domačih turistov. V kazalnikih na Ptuju smo se pogovarjali z lastnikom hotela Mitra. Medtem, ko v teh dneh v Sloveniji govorimo o veliko že porabljenih turističnih bonih, povsod situacija ni ravno rožnata. Unovčevanje je odvisno tako od destinacije, kot tudi tipa prenočitev in lokacije v samem mestu. Bodo turistični boni, ki služijo v pomoč turističnemu gospodarstvu, da preživi te posledice pandemije in epidemije, koristili predvsem tistim turističnim destinacijam, ki so klasične destinacije za oddih tudi domačega prebivalstva. V Sloveniji so to zagotovo najprej v poletnih mesecih, pa tudi v zgodnjih jesenskih obala, slovenska obala, potem so to gore in jezera, potem so to zdraviliške destinacije oziroma zdravilišča kot taka in seveda tudi kar nekaj podeželja. Nekateri ponudniki bodo vseeno ostali prizadeti. So pa mestna središča, urbane destinacije,
takšne kot so recimo mestno središče Ptuja, Maribora, tudi Ljubljane, Kranja, Novega mesta recimo in podobne mestne destinacije, kamor, ki so odvisne predvsem od poslovnega turizma, od tranzitnega turizma in od kulturnega turizma oziroma krožnih potovanj in v veliki meri seveda vezane na tuje goste in njihove prenočitve. V hotelu Mitra opažajo naslednje. Ne prav veliko število rezervacij za turističnimi boni, nekaj smo jih imeli in tudi imamo nekaj najavljenih, vendar seveda veliko manj, kot bi bilo potrebno, da bi lahko dosegli neko smiselno ekonomiko poslovanja, vsaj pri nekem hotelu kot je naš, ki je nekje na robu med malo večjim pa manjšo kapaciteto, ker so stroški poslovanja, fiksni stroški zagona in delovanja seveda že tako veliki, da moraš doseči vsaj 30-40% zasedenost za to, da lahko prideš nekje na nulo, ne? In seveda tukaj bo velik problem. Verjamem pa, da bodo ti boni zelo, zelo koristili zdraviliški dejavnosti, tudi na Ptuju, Termam Ptuj in seveda vsem tistim, ki sem jih navedel v Sloveniji. Vsled vsega povedanega je scenarij glede letošnjega izteka sezone za hotel Mitra dokaj slab. Imamo nekaj tujih poslovnih gostov, ki imajo poslovne opravke ali dejavnosti na območju Ptuja in okolice, vendar je to vse skupaj premalo. Ne? Ni preko tistih mednarodnih potovanj, ki so polnila, ne? In ki so letos obetala rekordno leto v začetku leta še z rezervacijami, ki so pa seveda vse odpovedane. Tako da bomo mi poslovali do konca avgusta, opazovali, kaj se bo dogajalo, poskušali narediti vse, kar je mogoče, potem pa se odločili, ali glede na in epidemiološko situacijo in seveda situacijo pri zasedenosti in poslovanju, ostanemo odprti še naprej tudi v jeseni ali pa zapremo do naslednjega poletja, ko ocenjujem, da bi se prvič lahko nekako začela normalizirati turistična dejavnost tudi na mednarodnih trgih. Kot je poročal eden izmed spletnih portalov, pa tudi podatki za destinacijo niso rožnati. Glede na analizo in izpade preteklih mesecev ter postopen ponoven zagon, v Zavodu za turizem Ptuj ocenjujejo, da bo letošnja povprečna zasedenost vseh turističnih ležišč na Ptuju 20%. Za primerjavo, lani je bila 35%. Zdaj se za letos predvideva nekaj več kot 76 tisoč izgubljenih nočitev in 9,5 milijona izgubljenih prihodkov. Osnovna šola Olge Meglič Ptuj že več let sodeluje pri programu Varno na kolesu, kjer otroci prek zanimivih in poučnih nalog spoznajo pomen varnosti v prometu in aktivno ozaveščajo o trajnosti mobilnosti. Letos so šolarji te ptujske osnovne šole osvojili drugo mesto tako v sklopu razpisa B, v katerem so lahko sodelovali vsi učenci od 1. do 9. razreda, kot tudi med šolami, ki so opravljale naloge v obeh razpisih. Sam torej ta program poteka že 8. leto. Kot samo ime pove, torej varnost je tistega primarnega pomena. Torej želimo preko nalog, ki so razpisane, učence spodbuditi, torej dodatno osvajajo neke vsebine povezane z prometno varnostjo, usmerjene smo predvsem na kolesarje, torej tiste petošolce, ki se soočajo in pripravljajo na kolesarske izpite. Kot zanimivost, na področju celotne Slovenije je približno 20 tisoč takih učencev vsako leto, ki v tej novi vlogi vstopi v promet. Poleg te varnosti pa torej, čez leta vedno bolj pomembna torej, ta pomen trajnostne mobilnosti, torej, da skrbimo za okolje in ne nazadnje za posameznikovo zdravje. In vse te vidike skušamo torej, v okviru nalog, ki jih pišemo za te šole, tudi pač upoštevati, vključiti in jih spodbuditi k temu razmišljanju. Učenci zelo, zelo uspešno upravljajo naloge, veliko znajo, zelo smo ponosni in se v bistvu veselimo na izdelkov, ki prihajajo, kar je strokovna komisija, torej, ki je iz različnih zornih kotov od ministrstva za izobraževanje oziroma zavoda za šport do policije, do teh predstavnikov, partnerjev, torej tako smo zelo različni sestav, je pač zelo navdušena no, nad izdelki in znanjem, poznavanjem prometa mladih, tako da si želimo, da to sam prenesejo širše, torej tudi na svoje starše, to veliko krat opažamo, da so oni tisti pobudniki, ki pocukajo za rokav in opomnijo, da čelada priporočljiva za vse nad 18. letom in zelo, zelo nujna za vse do 18. tako da in tudi druge seveda predpise, da upoštevajo to v prometu.
V sklopu razpisnih nalog so ptujski učenci pripravili zanimiv in kreativen predlog kolesarskega izleta po najstarejšem slovenskem mestu, ki se je prav tako uvrstil na drugo mesto. V letošnjem letu so se učenci zelo, zelo izkazali v tem projektu. Namreč celo šolsko leto so zbirali, vestno zbirali prevožene prikolesarjene kilometre. Izdelali so knjižico najpogostejših prekrškov kolesarjev, tudi predlog kolesarske poti, obdravske kolesarske poti, ki se začne pri naši šoli. Na to se pot nadaljuje po Vičavi, Orešju, Krčevini pri Vurberku, Grajeni in potem spet nazaj do naše šole. V glavnem celo leto so učenci bili zelo aktivni. Kaj pomeni vam in kaj pomeni vašim učencem to, ta prepoznavnost odličnosti vašega projekta? Ja, v bistvu to pomeni nedvomno to, da skrbijo učenci za trajnostno mobilnost, ki pa je ena izmed zelo pomembnih dejavnikov v tem času. Za svoje izjemne dosežke in prizadevnost pri ozaveščanju o tej pomembni tematiki je tako šola prejela privlačne nagrade. Za uspešno opravljanje naloge je osnovna šola Olge Meglič prejela denarno nagrado v višini 1000 evrov, ki jo podarja družba Butan Plin, nosilec programa. Med drugim je zavarovalnica Triglav kot podpornica programa šoli podarila kolo, ki bo lahko najmlajšim služilo za osvajanje novih kolesarskih znanj v okolici šole. Mislim, da 8 let sodelujemo pri razpisu Varno na koleso, zelo, zelo zanimiva akcija, kjer sodelujejo vse osnovne šole oziroma lahko sodelujejo. V dveh sklopih, eno je tisti, ki se pripravljajo na izpit in potem drugo, da lahko pripravijo kakršnokoli neko nalogo, neko predstavitev povezano z kolesom, z varnostjo v prometu in seveda v okviru osnovnih šol. In moram povedati, da res tale naloga, ki so pripravili učenci osnovne šole Olge Meglič tule v Ptuju, je super. To je prava kako bi rekel, turistični katalog ene 20 km poti iz centra Ptuja v okolice Ptuja, mimo turističnih znamenitosti, mimo zgodovinskih znamenitosti in potem nazaj in vse opremljeno za slikami. In mislim, da je komisija res dobro izbrala tole nagrajeno oziroma tole nalogo kot boljšo in da mislim, da je ta nagrada tole čudovito, res dobro gorsko kolo, zelo lahko, aluminijasto, res prava nagrada za tole njihovo nalogo, ki so jo opravili. Kako na Ptuju živeti s kulturno dediščino, kako jo predstaviti na privlačen in sodoben način in kje se skrivajo podjetniški potenciali dediščine Ptuja in regije? To so bila pomembna vprašanja, s katerimi so se različni deležniki srečevali na javnih posvetih in odprtih premišljevanjih v okviru priprav na kandidaturo za Evropsko prestolnico kulture. V slavnostni dvorani Ptujskega gradu so izvedli delavnico povezovanje kulturne dediščine s sodobnimi tehnologijami in podjetniškim razmišljanjem. Delavnica je bila namenjena povezovanju deležnikov na področju kulturne dediščine in podjetij. Ta povezava je že izpostavljena, gre za povezavo, ki v bistvu jo podpirajo vse evropske strategije, tudi te strategije na področju kulture in kulturne dediščine. Kulturna dediščina v tem novem obdobju bo še bolj šla v smeri digitalizacije, v smeri prezentacije kulturne dediščine z uporabo najnovejših tehnologij, ali govorimo o virtualni resničnosti ali nadgrajeni resničnosti, ali o sami digitalizaciji podatkov, torej dostopnosti. Dodaten premislek je seveda nam dala tudi korona, ko smo videli, da pač ne vse vsebine bojo mogoče vedno dostopne tudi v živo. Gre predvsem za povezovanje torej gospodarskega segmenta podjetnikov iz področja sodobnih tehnologij in inštitucij in društev, seveda nevladnih organizacij iz področja kulturne dediščine. Posebne pozornosti je bila deležna predstavitev projektov digitalizacije kulturne dediščine na Ptuju. Bomo predstavili dva projekta, pri enem je nosilec mestna občina Ptuj, gre za projekt Transfer, ki je vezan na panoramo in pri drugem je drugi projekt je projekt AI Ptuj, kjer sodeluje pokrajinski muzej Ptuj Ormož z deležniki z področja gospodarstva. Kulturno dediščino bi lahko še bolje predstavili z novimi digitalnimi vsebinami. Kulturna dediščina je na Ptuju največje bogatstvo, obenem je pa neizogibna. Ali smo dovolj ponosni na njo, je stvar vprašanja vsakega posameznika. Jaz mislim, da kot družba smo, je pa vprašanje, ali jo znamo tudi izkoristiti kot potencial tudi gospodarski. Torej, gospodarske rasti, družbenega razvoja in kulturnega razvoja. Tu pa je ogromno dela že bilo narejeno in ogromno ga
še bo narejen ne samo v okviru kandidature, kjer kulturna dediščina vsekakor igra ključno vlogo, ampak tudi na področju rednega dela vseh ne samo dediščinskih inštitucij. Projekt se izvaja v okviru transnacionalnega programa Srednja Evropa, ki ga financira Evropski sklad za regionalni razvoj. Avtomoto zveza Slovenije in Avtomoto društvo Ptuj sta v nedeljo v Sloveniji vasi organizirala karting dirke. Na njih so vidno vlogo na tekmovanju odigrali domači vozniki kartingov. Koledar dirkaške sezone je v Sloveniji močno spremenila epidemija koronavirusa, kar je pomenilo, da smo v centru kartinga in motošmota v Slovenija vasi šele konec meseca junija bili priča prvi letošnji karting dirki. Zdaj ta prva dirka, otvoritvena letošnja, seveda je nam povzročila nekaj težav, ker smo mogli zagnati celi pogon, ampak glede na izkušenost naše ekipe, jaz mislim, da zadeva teče tako, kot more po pravilih in tudi po številu gledalcev, ki jih imamo tukaj. Na dober kilometer dolgi sodobni stezi smo videli 43 voznikov in voznic, ki so tekmovali v 8 različnih dirkaških razredih. V bistvu je bila dirka za državno prvenstvo Slovenije in pa pokalno prvenstvo za določene razrede. To so bila KZ2, Shifter se imenuje, in pa Mini 50, to so ta mala dečica, najmanjši, ki imajo kot neko promocijsko vožnjo, ostalo pa so dirke za državno prvenstvo Slovenije. S tem, da imamo nekaj voznikov tudi iz Hrvatske in pa nekaj tudi so dva Šveda, ki pa seveda vozijo za Slovenijo in so imajo licence slovenskega AMZS-ja. Gledalci so spremljali atraktiven dirkaški spored in 3 vožnje v vsakem razredu. Najbolj spektakularne vožnje so za zmage v posameznih razredih prikazali Ksen Deruve, Jan Skledar in Marko Turk. Iz Avtomoto društva Ptuj so zmagali v posameznih razredih Karin Greblo, Neli Štrajhar, Nik Trobec in Nik Ščulac. Slednji je odlično vozil vse 3 vožnje in je zmagal v razredu Rotax Micromax. Jaz sem to komaj čakal. In dirka sem je zdela v redu, ker sem dobro štartal in končal prvi. V skupnem seštevku ekip so bili tretji AKK Sportstil, drugi AMD Šlander Celje in prvi AMD Ptuj. Je na Ptuju kar dosti voznikov in to kvalitetnih voznikov. Starši se izredno brigajo za to, da ima otrok dober material in da dosti trenira. Ptujsko ekipo je na uvodni dirki sezone sestavljalo 12 voznikov, ki so se izkazali svojimi vožnjami. Želje so res, da bi osvojili državno prvenstvo. Ne? To je nam cilj, čim višje. Ne? Če se pa bo nam to poklopilo, bomo pa videli. Avtomoto zveza Slovenije in Avtomoto društvo Ptuj sta v veliki vročini na razbeljenem asfaltu odlično izpeljala prvo letošnjo dirko za državno prvenstvo v kartingu. V tej sezoni sledita še 2 in sicer bo ena na Vranskem ter druga ponovno v Slovenija vasi. To je vse, kar so vam pripravili v tedenskem pregledu. Vabljeni v našo družbo ponovno prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!